Poleti naj bi mariborsko letališče znova oživelo. Prvi znani kandidati za župana Maribora. Mariborska knjižnica uvaja članarino. Srečanje osnovnošolskih gledaliških skupin. Pozdravljeni. Od junija se z mariborskega letališča obeta redna letalska povezava z grškim otokom Kos. Letališče, ki že več let sameva, naj bi tako pridobilo redno čartersko progo. Za ta korak se je odločila slovenska turistična agencija Intelekta, ki je iz Maribora v preteklosti že organizirala polete v Romunijo, na Malto in v Tunizijo. Tedensko si želijo napolniti letalo 168 potniki. Potem, ko se je pred leti na hitro iztekla zgodba z Ryanairom in ko je po velikih načrtih Golden Air uspel z enim samim poletom v London, še danes namreč niso vsi potniki dobili povrnjenih letalskih kart, naj bi 14. junijem vsak petek iz mariborskega letališča poleteli v Grčijo. Farkaš je prepričan, da bo brezplačno parkiranje in ugodne cene destinacij vendarle privabilo potnike. Na Kos bomo leteli z letalsko družbo Aegean Airlines. Ima več kot 40 letal, poprečna starost flote je samo 4 leta in na Kos konkretno bomo leteli z Airbusom 320, ki ima 168 sedežev. Direktor aerodroma pa dodaja, da se ob tem dogovarjajo še z drugimi letalskimi družbami, tudi z Adrio. Kar nekaj čarterskih poletov poleg Intelekte že pričakujemo oziroma so dogovori že v fazi zaključka. A v zadju zgodbe v mariborskem letališču je prodaja družbe Aerodrom, ki je del stečajne mase Preventa Globala. Zdaj naj bi se za nakup pogajali s 4 ponudniki, ki pa vsi očitno niso dobro stoječi. Imajo nejasno, bom rekel, lastništvo oziroma so ta lastništva v ta meglo. Dejstvo pa je, da kmalo razlogov, zakaj letališče v Mariboru ne zaživi, ne bo več. Tako bo država, ki je za obnovo terminalov namenila okoli 15 milijonov evrov, vendarle morala konkretneje podati dolgoročno strategijo in ne leto za letom podaljševati pogodbo za upravljanje z letališčem, ki bi lahko letno sprejelo več kot 600 tisoč potnikov. Dober mesec pred nadomestnimi županskimi volitvami v Mariboru je za zdaj kandidaturo napovedalo 5 kandidatov. 2 sta predstavnika političnih strank, 3 pa prihajajo iz civilne sfere. Med njimi sta tudi filozof Teodor Lorenčič in sociolog Andrej Fištravec. Predstavniki civilne družbe potrebujejo za vložitev kandidature najmanj 812 podpisov podpore. Lorenčič obljublja takošno revizijo in sanacijo občinskega finančnega stanja. Odstranil bi radarje in uvedel neposredno demokracijo. Preprosto tako, da odpremo seje mestnega sveta za javnost in dati v procesu dogovarjanja in sprejemanja pobud ljudem besedo. Fištravec, ki ga podpira skupina Skupaj za Maribor, bi ustvaril boljše možnosti za podjetništvo in več denarja namenil za socialne transferje. Pomaga tistim, ki so najbolj prizadeti v tem mestu. Ne? To, mislim, da to ni noben problem, to bi lahko že zdajšnjo vodstvo delalo, pa ne vem, zakaj tega ne dela. Ne? Za župana se namerava potegovati tudi aktivist Francije Senek. Vsi za vložitev kandidature potrebujejo najmanj 812 podpisov. Teh kandidati političnih strank ne potrebujejo. Doslej sta kandidaturi napovedala svetnik SNS-a Folko Pucanja in poslanec SD-a Matevž Frangež. Najprej je potrebno mesto stabilizirati, sanirati njegove finance, zlomiti korupcijo in kadrovsko prečistiti mesto. V SDS-u o kandidatu še močijo, izbirali naj bi kar med 7. Se pogovarjamo z kar nekaj kandidati. Moram povedati, da so tudi nestrankarski, torej takšni, ki so simpatizerje ali mogoče zelo povezujoči ljudje. Neuradno pa naj bi o kandidaturi premišljeval tudi sedanji vršilec dolžnosti župana Mila Mikl. Komu bodo svoj glas namenili predstavniki skupin z Facebooka, naj bi bilo jasno do konca tedna. Mariborska knjižnica bo z 11. februarjem po 20 letih spet uvedla članarino. Ob protestih in dotrajanih prostorih imajo namreč vse večje težave tudi z zagotavljanjem novih knjig in drugega gradiva, saj za nakup nimajo dovolj denarja. Potrebna sredstva bodo zdaj skušali zagotoviti tudi s članarino. Knjižnica bo tako letno pridobila okoli 190 tisoč evrov, s čimer bodo lahko kupili skoraj 13 500 knjig. Za letno članarino v mariborski knjižnici, ki velja za eno največjih v Sloveniji, bodo zaposleni morali odšteti 13, študenti in upokojenci pa 10 evrov. Invalidi, brezposelni in otroci do 18. leta bodo plačila članarine oproščeni. Bom še naprej ostala zvesta bralka in če druge variante ni, bom pač
plačala članarino. Jaz nič ne plačujem. Otroke sem članjen, tako da mi je tako se eno opisal. Mogoče je to malo previsoka cena glede na gospodarsko situacijo v Mariboru. Knjižnici primankuje tudi kadrov, imajo kar za tretjino manj zaposlenih, kot predvidevajo knjižnični standardi. Kljub temu si zaposleni prizadevajo ohraniti sistem, ki se je gradil zadnjih 60 let. Po mnenju uporabnikov, teh, ki so sodelovali v raziskavi, je kar 90% takšnih, ki so pripravljeni sprejeti to in se zavedajo pomena članarine za nadaljni razvoj in delovanje knjižnice. Sredstva za knjižnico, ki deluje na območju 12 občin v srednjem Podravju, nižajo tudi v občinskih proračunih. Lani so jih oklestili za 200 tisoč evrov, letos še za dodatnih 80 tisoč. Poleg tega se soočamo z dotrajano zgradbo, ki je zdaj mogoče 10 let čakala na to, da se bo prostorski problem sistemsko rešil z investicijo, pa se to ni zgodilo. Gradnja nove knjižnice z nekaj manj kot 6000 kvadratnimi metri površini je ocenjena na slabih 22 milijonov evrov. Država naj bi primaknila 10 milijonov, preostanek pa mora zagotoviti mariborska občina. Ta investicije v letošnjem proračunu ne predvideva. Prihodnost knjižnice tako ostaja negotova. Delničarji Telekoma Slovenije so v nadzorni svet po nasprotnem predlogu imenovali Boruta Jamnika in Bernardo Babič, po predlogu države pa še Adolfa Zupana, Matjaža Janšo, Miho Kluna in Tomaža Berločnika. V nadaljevanju dnevnika še drugo pomembno domače dogajanje. Zunanja ministra Slovenije in Hrvaške Karl Rjavec in Vesna Pusič na Otočcu skupaj s finančnima strokovnjakoma, Francetom Arharjem in Zdravkom Rogičem, iščeta rešitev vprašanja prenesenih deviznih vlog varčevalcev Ljubljanske banke. Ministra menita, da bi rešitev lahko dosegli do konca meseca, ob tem pa sta dala videti, da bo za dosego dogovora potrebnih še nekaj srečanj. Zlasti Hrvaški zmanjkuje časa, če želi 1. julija postati članica Evropske unije. Slovenski zunanji minister Karl Rjavec pa bo na položaju le še do 22. februarja. Po zadnjih pričakovanjih naj bi bil dogovor dosežen do marčne seje državnega zbora. Vlada je na današnji seji sprejela klasifikacijo naložb, na podlagi katere se bo naložbe države preneslo na slovenski državni holding. Odprodaja teh naložb bo potekala na različne načine, a vsi bodo zagotavljali transparentnost, je poudaril državni sekretar na finančnem ministrstvu Andrej Šircelj in dodal, da se bodo poleg cene upoštevali tudi drugi dejavniki. V petek, kako sta v Ljubljani napovedana dva shoda, zaenkrat ni pričakovati incidentov, napoveduje policija. Če pa bi bilo potrebno, bi jih fizično ločila z ograjami in policisti. Notranji minister Vinko Gorenak in generalni direktor policije Stanislav Veniger sta pred petkovima shodoma predstavila dozdajšnje ter bodoče delo policistov na protestih. Kot je na tiskovni konferenci uvodoma pojasnil Veniger, bo policija po uradni dolžnosti poskrbila za varnost ljudi in premoženja na vseh shodih, prijavljenih ali neprijavljenih. Na prijavljenem shodu Zbora za republiko bo to lažje, saj prijavljen dogodek omogoča sodelovanje policije in organizatorja pri zagotavljanju varnosti prireditve. V mariborskem udarniku je sinoči gostoval Srđa Popović, svetovno znani politični aktivist. Popović, ki je v Sloveniji na povabilo doktorice Cirile Toplak, je bil eden ključnih voditeljev nenasilnega gibanja Otpor, ki je v Srbiji zrušilo režim Slobodana Miloševića. Danes pa množice po svetu poslušajo njegova predavanja o tem, kako brez nasilja doseči politične spremembe. Popović najprej pojasni, da med njim in organizatorji protestov v Sloveniji oziroma Mariboru ni prav nobene povezave. Dogajanje sicer spremlja, predvsem ga je presenetilo. Ja sem bil potpuno egzaltiran količinom ljudi koje sam video na protestima u Sloveniji. Da budem pošten, mi u Srbiji imamo predrasudu da ste vi miran, organizovani rada naroda, da smo mi ti koji se bune, bo ta predrasuda je očigledno pala u vodu. Mediji ga označujejo kot enega vodilnih svetovnih mislecev in ljudi, ki spreminjajo svet. Sam pa se opiše kot eden od 20 tisoč organizatorjev srbskega gibanja Otpor, ki je zrušilo režim Slobodana Miloševića, brez nasilja. Filozofijo, da se vse lahko doseže brez nasilja, danes širi po svetu. Ukoliko pogledate posljednjih 106 godina u svetu i proučavate kampanje nasilne i nenasilne, vidite da je efekat nenasilnih kampanja gotovo duplo bolji. Oko 53% nenasilnih kampanja završava ispunjenjem zahteva ljudi koji pokreću te kampanje, dok samo 26% nasilnih kampanja tako završava. In kaj pravi na slovenski upor proti oblasti? Ta je drugačen, kot je bil odpor v Srbiji, drugačen, kot so ustaje v arabskih državah.
Ono gde je Slovenija u velikoj prednosti, odnosno Srbiju i na arapske države, je što ste vi parlamentarna demokratija. Dakle, ovde postoji politički prostor za delovanje i ovde postoje mehanizmi da se ograniči samovolja pojedinaca, bez obzira da li su oni na vlasti u Mariboru, u Ljubljani ili gde god drugde. Popović je prepričan da moraju ljudje sami iskati rešitve za težave, da čudežnih rešiteljev z Marsa ni in jih ne bo. Vse na svetu pa, da je dosegljivo brez nasilja. Zdaj pa se selimo na osnovno šolo Leona Štuklja Maribora, kjer so v počastitev 30-letnice šole nastopili mladi dramski igravci. Na srečanju osnovnošolskih gledaliških skupin pod naslovom Zodra na odr se je zbralo 12 otroških dramskih skupin Štajerskega. Odr si je delilo 12 osnovnošolskih gledališč. Nekateri mladi igravci so pred predstavo imeli nekaj treme, a se je razblinila v soju odrskih luči. Imaš malo treme, pa trebuh me je bolel, pa ko sem prišla enkrat na odr, pa mi ni preostalo drugega, kot sem tam povedala, kaj sem mogla. Tak sem si predstavljala, da dobenega ni, da samo vadimo. Mi je bilo malce sram in ko sem face pokala, mi je bilo tudi tak smešno, da so se mi vsi smejali. Sami odigrava kakšen del, ne? In potem oni to srkajo, tudi sami seveda svoje ideje doprinesejo. Seveda pa je bilo treba veliko vaj. Naprej smo prebrali zgodbico, potem smo z listi vadili, potem pa, ko smo si malo prebrali, pa smo se že počasi naučili. Vadili smo, smo šli dvakrat ali pa enkrat skozi. Težko igrati, je težko nastopati. Ne. Srečanje mladih gledališčnikov pa ima več prednosti. Otroci dobijo močnejšo samozavest, da se predstavijo pred sošolci, pred ostalimi, ki jih ne poznajo. Spremenimo šolo v pravo brezplačno gledališče. Otrokom pomeni seveda igralcem veliko stvar, kajti to je nastop tudi pred neko tujo publiko, ne samo pred domačim občinstvom. Našim otrokom oziroma tudi otrokom iz sosednjih šol, ki so kot gledalci, pa verjetno lepo kulturno doživetje. Ker redni pouk ne dopušča mnogo časa za dramatizacijo, lahko mentori željo po nastopanju v predstavah spodbujajo v dramskih krožkih. Od prvega do tretjega razreda, ker je slovenskega jezika 7 ur tedensko, je tega več, medtem ko kasneje se dramska besedila obravnavajo, redko se pa tudi dramatizirajo v takšni obliki. S predstavami so počastili tudi 30-letnico osnovne šole Leona Štuklja. Pred slovenskim kulturnim praznikom kulturne ustanove z različnimi prireditvami že zaznamujajo spomin na našega velikega pesnika iz obdobja romantike Franceta Prešerna. V razstavišču Univerzitetne knjižnice Maribor so danes odprli likovni razstavi, ki pesnika in njegov pesniški opus predstavljata z likovno govorico umetnika Mihe Maleša in drugih znamenitih slovenskih ustvarjalcev. Ob Božidarju Jakcov je Miha Maleš eden od tistih slovenskih umetnikov, ki so naše slikarstvo pionirsko vnesli grafiko. Prav grafika in risba sta bili njegovi priljubljeni tehniki. Svoj dovršen grafični izraz je dokazal tudi z likovno upodobitvijo Prešernovih poezij in z njegovimi portreti. Že kot študent se je prvič poskušal razkriti njegov profil, njegova portretna podoba, zato mu je najprej služila leta 1900 najdena skica Langusa, ki so jo proglasili kot Prešerna. Zagotovo je pa videti vzor, kako je sledil Langusovi črti in Prešerna najprej v podobi v strogem profilu, potem se je pa k Prešernu vračal še z vrsto upodobitev drobnih gravur, tudi oljnih del. Maleš je bil tudi založnik in velik ljubitelj knjig, o čemer priča tudi bibliofilska izdaja sonetnega venca, ki jo zasledimo na razstavi. S tem pa se razstava ne zaključi, ampak se nadaljuje z upodobitvami Prešerna iz Maleševe zasebne zbirke. Božidar Jakac, Maksim Gaspari, Mari Pregel so le eni od njegovih stanovskih kolegov njegovega časa, ki so se v svojem likovnem opusu lotevali upodabljanje pesnika. Izvirnega portreta iz časa njegovega življenja sploh ne poznamo in gre bolj ali manj za pesniško svobodo avtorjev, ki so poskušali njegovo podobo, bodi si v slikarskem, bodi si kiparskem ali pa tudi grafičnem in risarskem svetu, pokloniti zanamcem. Obe razstavi takole 2 dni pred slovenskim kulturnim praznikom Prešerna prikazujeta ne le skozi rimano besedo, ampak in morda še bolj tudi skozi raznotero likovno podobo.
Šport. Na svetovnem smučarskem prvenstvu v avstrijskem Schladmingu so danes izvedli moški superveleslalom. Najboljši je bil tokrat Američan Ligeti. Prvi favorit tekme, Norvežan Svindal, je v spodnjem delu proge napravil napako in bil zato le tretji. Drugo mesto je zasedel Francoz Teziré. Do cilja so prismučali vsi štirje Slovenci, najhitrejši je bil član mariborskega branika Klemen Kosi, ki je bil 28. Kline je dosegal 31. Šporn 32. In Perko 36. mesto. S tekmo med Plamopur iz Ilirske Bistrice in Krko iz Novega mesta se bo jutri v Celju začel finalni turnir pokalnega košarkarskega prvenstva. Edini prvoligaški obračun četrtfinala bo v petek, ko bosta o polfinalistu odločala Tajfun iz Šentjurja in Meser iz Maribora. Še pred tednom bi bili favoriti Mariborčani, ki so konec koncev drugi na prvoligaški lestvici. A sta ekipi pred nekaj dnevi odigrali ligaško tekmo, ki so jo v Mariboru zanesljivo dobili gostujoči košarkari, ki bodo povrhu vsega v petek tako rekoč zaigrali pred domačim občinstvom. Vprašanje pa je, ali so igralci Tajfuna sposobni ponoviti predstavo iz dvorane Tabor. Zagotovo verjamem, saj iz tedna v teden ponavljajo in bom rekel, po novoletni pauzi, ker smo res dobro trenirali, je to obrodilo dobre sadove in dosegli smo 4 zmage proti renomiranim nasprotnikom in nikoli manj kot 10 točk. V zadnjem obdobju Mariborčani niso več tako prepričljivi, kot so bili v prvem delu sezone. Nasprotne ekipe so spoznale, kje so najbolj nevarni in se nanje ustrezno pripravljajo. Ja, definitivno pričakujem boljšo igro. Nismo našli rešitev, napadu nekih rešitev nismo našli. Izredno dobro so branili, tako sem rekel, poskušen pa nismo več toliko razpoloženi, kot smo bili. Ne? Oziroma, nismo v taki formi več. Drugi jutrišnji četrtfinalni par sestavljata Helios in Portorož, petkovega pa Olimpija in Šenčur. V soboto bodo zmagovalci odigrali polfinalni tekmi, v nedeljo pa bosta finalista odločala o zmagovalcu letošnjega pokalnega tekmovanja. Evropski poslanci so danes na plenarni razpravi v Strasburu voditelje članice Evropske unije spomnili, da imajo možnost zavrniti večletni proračun za obdobje 2014-2020 in opozorili, da bodo to tudi storili, če jim njihov politični kompromis ne bo všeč. Slišati je bilo tudi več pozivov k uvedbi klauzule za vmesni pregled proračuna čez 2 ali 3 leta. Mi pa poglejmo še druge mednarodne aktualnosti. Francoski zunani minister je napovedal, da bo Francija že marca začela umikati svoje sile iz Malija. Odgovornost za varnost in suverenost države naj bi po njihovem odhodu prevzele malijske in afriške sile. Po podatkih obrambnega ministra so francoske sile v posredovanju v državi doslej ubile več 100 islamistov. Še en politik je ostal brez doktorskega naziva. Düsseldorfska univerza Heinrich Heine je namreč nemški ministrici za izobraževanje Annette Schavan odvzela doktorski naziv, potem ko je pristojni svet fakultete ugotovil, da v svojem 33 let starem doktoratu ni ustrezno navajala virov. Schavanova, ki obtožbe zanika, se namerava na to odločitev pritožiti. Vrstijo se pozivi k njenemu odstopu. V Združenih državah Amerike so odkrili eno izmed največjih prevar s kreditnimi karticami v zgodovini. Zvezni preiskovalni urad FBI je ugotovil, da je skupina 18 ljudi prek več kot 7000 lažnih identitet in lažnih podjetij ukradla vsaj 200 milijonov dolarjev. Skupina je delovala iz zvezne države New Jersey, svoje lovke pa je imela v kar 28 državah. Ukradeni denar so nakazovali v več držav izven Združenih držav Amerike. Salomonovo otočje v Tihem oceanu je danes tresel silovit potres jakosti 8, zaradi katerega je nastal manjši cunami. Cunami, ki ga je povzročil potres, je bil visok okoli 1 metra. Dosegal je dele Salomonovega otočja ter otoka Vanuatu in Nova Kaledonija. Opustošene naj bi bile 3 vasi, sicer pa so prebivalce še pravočasno evakuirali. Potres in cunami sta terjala tudi smrtne žrtve, več ljudi pogrešajo. Ameriški zvezni tožilec iz Los Angelesa je dejal, da proti kolesarju Lensu Armstrongu ne bodo vložili obtožnice, čeprav je ta javno priznal zlorabo prepovedanih poživil v nedavnem pogovoru s televizijsko zvezdo Oprah Winfrey. 7-kratni zmagovalec dirke po Franciji je sicer že izgubil vse lovorike, intervju z Winfreyjevo pa je postavil na laž njegova prejšnja zanikanja uporabe nedovoljenih poživil. Zaradi tega bi ga lahko obtožili laganja preiskovalcem oziroma oviranja preiskave.
V 52. letu starosti je danes umrl Smiljan Kreže, štajerska glasbena legenda in ustanovitelj skupine Preporod. Mariborčani ga poznajo tudi kot komentatorja nogometnih tekem v Ljudskem vrtu, ljubitelji glasbe pa kot enega najbolj uveljavljenih slovenskih glasbenih promotorjev in producentov. Pod njegovim vodstvom se je odvilo več kot 100 koncertov v dvorani Tabor, približno 30 stadionskih koncertov, številni koncerti na velikem Jurčkovem in Večerovem odru festivala Lent ter številne druge glasbene prireditve, med odmevnejšimi pa vsekakor festival rokovske glasbe Piše se leto. Aktivno je sodeloval tudi v največjem kulturnem projektu v zgodovini slovenstva, Evropski prestolnici kulture Maribor 2012. Za konec še vremenska napoved. Jutri bo sončno z občasno povečano oblačnostjo, zjutraj bo ponekod po nižinah megla ali nizka oblačnost. Na Primorske bo pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od -6 do -2, v Alpskih dolinah do -9, na Primorskem okoli nič. Najvišje dnevne od -1 do +4 na Primorskem do 9 stopinj Celzija. To je bil dnevnik televizije Maribor. Nasvidenje znova jutri ob 18.